Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Pentej. Tebanski kralj Pentej je bil sin Kadmosove hčere in enega izmed petih vitezov, ki so ostali živi v boju med voščaki, zraslimi iz posejanih zmajevih zob. Pentej ni mogel zatajiti krvi svojega bojevitega očeta. Razveselil se je le v pogledu na dobro oborožene vojščake. Med vsemi ljudmi je imel najraje tiste, ki so znali najdlje vreči kopje, in od vseh reči je imel najraje meč, na katerem se še ni posušila kri. Žvenketanje orožja je bilo zanj najslajša glasba. Vse drugo je preziral. Poznal je radost, a le radost bojevanja. Poznal je veselje, a le kruto veselje vojščakov. Privoščil je ljudem svobodo, a le na sovražnikovem ozemlju, kamor so prišli z orožjem v roki. Ni priznaval bogov. Norčeval se je iz prerokovanj. Zanesel se je le na orožje in na močne roke. Vendar je tudi mračna tebanska dežela, živeča za vojsko in nasilje, privabila veselega boga radosti, obilnosti in vina, boga imenovanega Bak ali Dionis. Pripeljal se je do bližnjih gajev na vozičku, ki so ga vlekli tigri. Obdajalo pa ga je spremstvo mož in žena, ki so s petjem in plesom hvalili radost življenja. Med njimi so poskakovali satiri, majhni bogovi s človeško glavo in prišiljenimi ušesi. Njihove kozje noge s kopitci so topotale v taktu veselih pesmi. Mnogo tebanskih žena si je razpustilo lase in pohitele so v gost za Dionizovo družino. Tudi možje, ovenčani z bršljanom, so zapuščali mesto in odhajali k Dionizu izkazovati hvalo življenju. Ko je Pentej to izvedel, ga je popadla huda jeza. Ni mu šlo v glavo, kako morajo možje pozabiti na orožje in se pridružiti Dionizu. Zanj Dioniz ni bil bog, temveč le strahopeten slepar, ki ne zna ravnati z mečem, ne zna jezditi konja in se ne zna bojevati. Pentej je sovražil sproščenost in veselje, petje in ples pa je imel za mehkužnost. Kakšno proslavljanje življenja je hudo preudaril. Življenje ima ceno le takrat, če ga lahko tvegamo za zmago v boju. Poklical je služabnike in jim ukazal: pohitite v gost, nekakšen Dionis hoče osvojiti tebe s petjem in plesom. Moram reči, da bi mi bilo ljubše, če bi si jih kdo podvrgal z ognjem in mečem. Pohitite in privedite mi tega Dioniza. Služabniki so se prestrašili, ko so zaslišali te besede. In slepi starec, Terezijas, je svaril nespametnega kralja. Pentej pa je bil trmast. Njegov bes je drvel in rjovel brez preudarka kot deroči gorski potok. Če se mu je kdo postavil po robu, je vzkipel in se penil, kakor če naleti potok ob kamen, ki ga ovira ob teku. Služabniki so se kmalu vrnili in privlekli s seboj neznanega moža, ki so mu roke zvezali na hrbtu. Tole naj bi bil Dionis, je zakričal kralj Pentej. Dioniza nismo našli, so se služabniki ponižno opravičevali kralju. Privedli smo le enega izmed njegovih spremljevalcev. Kdorkoli si, je odločil Pentej, umrl boš v svarilo vsem drugim. Prej pa mi povej, čemu si častil Dioniza. Sem Akoit, je brez strahu pripovedoval mladi mož. Oče mi ni zapustil ne polja in ne bikov.
Bil je siromašen ribič, ki ga je preživljalo morje. Tako je tudi meni zapustil levodovje. Jaz pa nisem hotel ribariti zmeraj na istem bregu. Podal sem se na morje, naučil sem se po zvezdah krmariti ladjo in postal sem brodar. Nekoč smo pristali na neznanem obrežju, da bi zajeli pitne vode. Stopil sem na kopno in si ogledoval pokrajino. Tedaj sem opazil mornarja, ki je vlekel k naši ladji lepega tujega mladeniča. Mladenič se je opotekal, kot bi bil omotičen od spanca ali od vina. Obleka in obraz tega dečka sta bila nadvse nenavadna, zato sem bil takoj prepričan, da mora biti fant božanskega rodu. Toda mornarji so se mi posmehovali in se že vnaprej veselili, kako bodo ujetnika prodali v suženstvo. Za tak čeden plen bodo gotovo dobili veliko denarja. Začel sem se pričkati z njimi in vpitje je prebudilo mladeniča, ki je do tega trenutka spal na krovu. Pomencal si je oči in vprašal: "Kje sem? Kam me peljete?" "Kam pa hočeš?" so se mu posmehovali mornarji. "Samo povej nam, kam hočeš in popeljali te bomo tja." "Odpeljite me na otok Naxos," je odgovoril mladenič. "Tam sem doma." Usmeril sem torej ladjo na tisto stran, kjer leži otok Naxos. Toda mornarji so me odrinili. Sami so zgrabili za krmilo in obrnili ladjo v nasprotno smer. Niso hoteli izpolniti obljube, ampak so peljali mladeniča v suženstvo. Prosil sem jih, naj ne prelomijo dane obljube, oni pa so se mi smejali in mi rekli, naj skrbim zase, za krmilo pa bodo skrbeli sami. Tudi deček je spoznal, da je ladja namenjena drugam. Spustil se je v jok in spet prosil, naj ga peljejo na Naxos. Jok in prošnje pa, kot da bi poganjale vesla, še hitreje proč od fantovega doma. Nenadoma pa se je zgodil čudež. "Prisegam ti, kralj, da govorim resnico. Ladja se je na morju ustavila, čeprav ni nihče vrgal sidra. In mornarji so se zaman na vso moč upirali v vesla. Spustili so jadra in znova zaveslali, da je pot liv od njih. Premišljal sem, kaj bi se utegnilo zgoditi. Tedaj pa sem zagledal. Iz valov je vzbrstela vinska trta in trsi so se kot kače ovijali okoli vesel. Trdno so se jih oklenili in se vzpenjali vse višje. Že je vinska trta obrasla vsa vesla in se vzpenjala po jamboru, so ladjo je zakrilo listje. Na premcu je stal mladenič, slavnostno ovenčan z vinsko trto sredi tigrov in panterjev. Bil je bog Dionis." Pogledal sem prestrašene mornarje in videl, da jim telesa temnijo, da se jim roke krajšajo, da jim kožo pokrivajo luskine. Pred mojimi očmi so se spreminjale v delfine, in njihova gladka telesa so drugo za drugim povzela v morske valove. Od 20 mornarjev sem ostal na ladji samo še jaz in ves preplašen sem čakal, kdaj se bodo tudi moje roke spremenile v plavuti in kdaj me bo sprejelo morje. Toda Dionis me je smehljaje se pogledal in mi rekel, naj poprimem za krmilo. Usmeril sem ladjo proti Naxosu in tam sem vstopil v Dionizovo službo. "Zadosti," se je oglasil kralj Pentej. "Dovolj imam teh pravljic, uječal z njim in namočila." Stražniki so odpeljali jetnika v ječo in šli pripravljati močilno orodje. Medtem pa so se odprle duri ječe in nevidne roke so jetnika osvobodile okov. Ko so se stražarji vrnili po žrtev, je bila ječa prazna.
K Dionizu so odšle tudi kraljeva mati Agava in druge žene iz kraljevske palače. Razjarjeni Pentej je planil za njimi. Z lastnimi rokami je hotel kaznovati Dionizeve privržence. Na poti ga je obšla čudna blaznost. Na nebu je videl dve sonci. In ko se je ozrl, je zagledal za seboj dve mesti namesto enega. Drevesa, travniki, skale, pokrajina, vse mu je migotalo pred očmi. Slišal je smeh in petje vesele Dionizove druščine, pa ni vedel, kje so ljudje, ki prepevajo. Opotekal se je k visokemu boru, s tresočimi se rokami je zgrabil za veje in splezal gor. Mislil je, da bo imel od zgoraj lepši razgled. Po ozračju se je razlegel gromek glas. Poglejte, tam na boru sedi naš največji sovražnik. Vsa Dionizova druščina je pogledala navzgor. Opiti od vina in zaslepljeni od Dioniza niso prepoznali kralja in so mislili, da v borovih vejah sedi kakšna ptica roparica. Začeli so metati kamenje in kole proti boru in tako dolgo so ruvali kamenje in grmovje okoli drevesa, da se je bor s kraljem Pentejem prevrnil na zemljo. Zdaj so se vrgli na kralja s palicami in tolkli po njem, kot bi bil divja zver. Tudi kraljeva mati, ki jo je Dioniz čisto zaslepil, je tolkla po svojem sinu. Tako je končal kralj Pentej in ljudje ga niso pomilovali. Vrnili so se k preprostemu načinu življenja in vzeli meč v roke le, kadar so se morali braniti. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.